Danes v Pomurskem dnevniku. Rekreativni kolesarski maraton. Novi najemnik Aha Mure. Več potnikov v mednarodnem prometu. Novo vodstvo Krajinskega parka Goričko. Vreme, jutri bo zmerno do pretežno oblačno. Gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v današnjem Pomurskem dnevniku. Kolesarska sekcija Športnega društva Radenci je letos že konec maja pripravila 35. rekreativni kolesarski maraton Tri srca. Maratona se je tokrat udeležilo 251 kolesarjev. Sicer pa ste kolesarji vabljeni še na 20. rekreativni kolesarski maraton po Prlekiji, ki bo potekal v nedeljo 9. avgusta. Kolesarski maraton Tri srca je bil letos odlična priprava na kolesarski maraton Franja. Konec meseca maja se je maratona v novem terminu udeležilo preko 250 kolesarjev in kolesark. Ob strelu iz pištole radenskega župana gospoda Janka Rihtariča so se kolesarji podali na proge, in sicer na veliki maraton dolžine 75 km, srednji maraton v dolžini 54 km in pa mali maraton, ki je bil v dolžini 28 km. 10 minut kasneje pa so se na otroškem maratonu Oaza, ki je bil letos izveden že drugič zapored, v dolžini dobrih 3 km, štartali še otroci do 12. leta starosti. Tako kot vsako leto so tudi tokrat izbrali najstarejše in najštevilčnejše kolesarje. Najstarejša udeleženca sta bila letos 82-letna gospa Petelinšek ter 87-letni gospod Kozbek, oba iz Maribora. Najštevilčnejša ekipa je bila tokrat ekipa iz Tondaha z 14 kolesarji, nato je sledila ekipa KK iz Ravena na Koroški s 13 kolesarji ter ekipa Športnega društva Argon Gornja Radgona z 9 udeleženci. Sicer pa v nedeljo 9. avgusta pripravljajo še tradicionalni rekreativni maraton po Prlekiji, ki bo tokrat potekal že 20. Kolesarji pa lahko izbirajo med 3 progami. Veliki maraton v dolžini 68 km, ki je namenjen bolj pripravljeni in ima kar 3 precej zahtevne vzpone. Potem mali maraton v dolžini 45 km, ki je namenjen manj pripravljenim, ima pa kljub temu 2 kar precej zahtevna vzpona. In potem za vse družine z otroki oziroma najstarejše smo pripravili tudi družinski maraton v dolžini cirka 20 km in je bolj ravninskega značaja. Po prevoženih kilometrih pa se seveda prireditev še ne konča. Po končanem maratonu vse skupaj čaka dobra kolesarska malica, ki jo bojo skuhali v kompleksu Bioterm Mala Nedelja. Po malici pa sledi še kopanje v njihovi bazeni. Brezplačni vstop za kolesarje oziroma udeležence maratona velja samo ta dan. Zapestnica, ki jo bodo kolesarji oziroma kolesarke prejeli, služi kot vstopnica za bazen, del zapestnice pa predstavlja bon za malico. Vsako leto se maratonu pridružijo tudi v Biotermah Mala Nedelja, kjer poteka start in cilj maratona. Sicer tudi sami opažajo, da je vse več gostov, ki si želijo aktivnega dopusta. Zato Bioterme s svojo lego predstavljajo idealno izhodišče za kolesarjenje po neokrnjeni naravi in Prlekiji. V ta namen smo za vse udeležence kolesarskega maratona oblikovali tudi poseben paket za bivanje v hotelu Bioterme. Več informacij o tem paketu, o tej ponudbi pa lahko seveda najdete na naši spletni strani. Kolesarski prireditvi v organizaciji Športnega društva Radenci sodita v vrh kolesarskih prireditev v Sloveniji. Na obeh prireditvah so lani zabeležili 1000 kolesarjev in kolesark iz Slovenije, Slovaške, Avstrije, Nemčije in Hrvaške. Okrožno sodišče v Murski Soboti je izdalo soglasje stečajnemu upravitelju Stevu Radovanoviču, da proizvodne zmogljivosti družbe Aha Mura v stečaju za največ 1 leto oziroma do odprodaje odda v najem družbi Arum. Okrožno sodišče v Murski Soboti je 17. julija, ko je minilo leto dni od začetka stečajnega podjetja, izdalo sklep o prenehanju proizvodnje v Aha Muri.
Če v času omenjenih 15 dni podjetja ne bi nihče najel, bi se proizvodnja ustavila, zaradi česar pa ne bi bilo možno dokončati sprejetih naročil in bi lahko sledile strani naročnikov tudi zahteve po odškodnini. Kot je za STA pojasnil stečajni upravitelj Stevo Radovanovič, je Okrožno sodišče v Murski Soboti vendarle izdalo soglasje za enoletni najem proizvodnih zmogljivosti družbi Arum, katere direktor je Dušan Gomboc. Gomboc sicer računa, da bi obdržal okoli 340 zaposlenih, medtem ko jih v proizvodnji trenutno dela 374. Ti so v petek 17. julija prejeli odpovedi pogodb o zaposlitvi, a še vedno delajo, saj se 15-dnevni odpovedni rok izteče konec tega tedna. Novi najemnik bo delavce zaposlil predvidoma s 3. avgustom, tako se bo proizvodnja nemoteno nadaljevala. Mesečna najemnina za najem proizvodnih prostorov znaša 5000 evrov, najemnik pa poravnava tudi obratovalne stroške. Slovenske železnice v prvih 5 mesecih letošnjega leta beležijo povečano število potnikov v mednarodnem prometu. Aprila letos je v mednarodnem prometu potovalo skoraj 13% več potnikov, maja pa 18% več potnikov kot isti mesec lani. Od januarja do maja se je najbolj povečalo število potnikov z vozovnicami Eurail. Veliko potnikov pa se odloča tudi za vozovnica Interrail, s katerimi lahko potujejo po 30 evropskih državah. V tem obdobju se je med državama prepeljalo 8497 potnikov, kar je za 46% več kot v istem obdobju lani. Povečuje se tudi število prepeljanih potnikov med Slovenijo in Madžarsko. Od januarja do maja se je med državama prepeljalo 4761 potnikov, kar je za 33% več kot v istem obdobju lani. Sicer pa se na tem območju izvaja elektrifikacija odseka železniške proge Pragersko-Hodoš, edinega odseka 5. evropskega prometnega koridorja, ki še ni elektrificiran, ki bo znatno prispevala k večji uporabi železniškega prometa. Železniška proga Pragersko-Ormož-Hodoš, državna meja z Madžarsko, veliko časa ni bila deležna večjih posodobitev. Na odseku Puconci-Hodoš je bila v 70 letih prejšnjega stoletja celo ukinjena in odstranjena. Slovenskimi železnicami lahko potniki za zelo nizko ceno potujejo v številna evropska mesta. Število potnikov je bilo večje tudi v zgodnjih poletnih tednih, precej več potnikov v mednarodnem prometu pa na slovenskih železnicah pričakujejo tudi v juliju in avgustu, ko se za potovanje z vlaki odloča največ turistov. Hepatitis je vnetje jeter, ki ga povzročajo virusi, med njimi so najpogostejši virusi hepatitisa A, B, C, D in E, ki se med seboj razlikujejo po načinu prenosa. Posledica bolezni je okvara jeter, ki lahko vodi v jetrno cirozo ali raka jeter. Po ocenah infektologov je po svetu samo s hepatitisoma tipov B in C okuženo okoli 550 milijonov ljudi. Letno zaradi hepatitisa C v Evropi umre 90 000 ljudi in število umrlih v svetu drastično narašča. Okužbe z virusi hepatitisa in nato zdravljenja potekajo različno. Največkrat so razlog za okužbo s hepatitisom A slabe higienske razmere. Okužba s hepatitisom B je lahko kronična in se prenaša z nezaščitenimi spolnimi odnosi, vbodi z ostrimi predmeti, onesnaženimi z okuženo krvjo, pri izmenjavi pribora za injiciranje drog in z matere na otroka. Okužba s hepatitisom C je lahko kronična, prenaša se s krvjo in njenimi pripravki. Virus hepatitisa E pa je podoben hepatitisu A in ga človek zaužije s hrano, vodo ali preko umazanih rok. Na Nacionalnem inštitutu za javno zdravje za preprečevanje hepatitisa A priporočajo cepljenje pred potovanjem v endemična področja. Tudi hepatitis B v Sloveniji po ocenah Nacionalnega inštituta za javno zdravje že od leta 1998 uspešno preprečujejo s cepljenjem otrok pred vstopom v šolo. Cepiva za preprečevanje okužbe s hepatitisom C ni, zato poudarjajo pomen pravočasnega odkrivanja in zdravljenja bolezni, da ne preide v kronično obliko, ki lahko vodi do ciroze jeter ali raka na jetrih in smrti. V Sloveniji zato potekajo brezplačna testiranja na okužbo s hepatitisom C in tudi B.
Postopek za izbiro novega vodstva javnega zavoda Krajinski park Goričko se nadaljuje. Podporo 11-članskega sveta javnega zavoda je sicer prijela Stanka Dešnik. Zadnjo besedo pri imenovanju pa bo imelo Ministrstvo za okolje in prostor. Javni zavod Krajinski park Goričko že od lanskega leta deluje pod vodstvom vršilke dolžnosti direktorice Stanke Dešnik. Potem, ko je prejšnjemu direktorju Bernardu Goršaku potekal mandat, je Dešnikova prevzela začasno vodenje zavoda. Pred časom pa je ministrstvo objavilo razpis za prosto delovno mesto direktorja Krajinskega parka Goričko. V ožji izbor sta se uvrstila Anton Štihec in Stanka Dešnik. 11-članski svet javnega zavoda Krajinski park Goričko pa je za direktorico tega zavoda za nov mandat podprl sedanjo vršilko dolžnosti direktorja Stanko Dešnik. Dešnikova je po izobrazbi krajinska arhitektka in je v zavodu zaposlena od začetka njegovega delovanja. Sicer pa bo imelo zadnjo besedo pri imenovanju Ministrstvo za okolje in prostor, slednje bo namreč odločalo o predlogu sveta zavoda. Pa si poglejmo, spoštovani, še ob koncu naše dnevno informativne oddaje, kakšno vreme se nam obeta v prihodnjih dneh. Vremenarji med drugim napovedujejo ohladitve. Danes je bilo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo. Opoldne je bilo 22 stopinj Celzija v Lendavi, 2 stopinji manj je bilo v Murski Soboti in v Radencih, najhladneje pa tudi danes opoldne bilo na Goričkem, kjer je samodejna merilna postaja pokazala 19 stopinj Celzija. Jutri bo zmerno do pretežno oblačno, sprva predvsem v južni polovici Slovenije delno jasno. Dopoldne bo večinoma suho, popoldne se bodo od severa začele pojavljati padavine, razen na severovzhodu tudi kot plohe in nevihte. Najnižje jutranje temperature bodo od 14 do 18, najvišje dnevne od 21 do 26, na Primorskem do 29 stopinj Celzija. V Murski Soboti in v Mariboru bo jutro oblačno, izmerili bomo 17 stopinj Celzija. Čez dan bodo možne občasne padavine, precej hladno bo, saj bomo čez dan izmerili le 19 stopinj Celzija. V četrtek bo oblačno, občasno bo deževalo, hladno bo, se bo čez dan 18 stopinj Celzija. V petek in soboto bo sončno, zjutraj bo po nekaterih nižinah megla ali nizka oblačnost. Dnevne temperature se bodo gibale okoli 27 stopinj Celzija. Toliko smo vam, spoštovani, pripravili v današnjem Pomurskem dnevniku. Ne pozabite na nas tudi jutri v istem času na istem programu, ter seveda ne prezrite naših vsebin tudi na spletni strani www.tvidea.si. Sicer pa preživite kar se da lep večer še naprej in srečno.